Tudi zaradi tega, ker so glasbeniki izvajali zgolj avtorsko glasbo. Petčlanska strokovna komisija, ki so jo sestavljali Tina Marinšek, Miha Guštin Gušti, Bort Ros, Rudi Vlašič in Bojan Cvjetičanin, je bila nad dogodkom navdušena. Zadnji, član rock skupine Joker Out, je bil v tej vlogi prvič. In moram priznati, da sem bil izjemno pozitivno presenečen. Ne samo, da smo slišali dobre glasove oziroma pač dobre glasbenike, ampak smo slišali zelo veliko dobrega avtorskega materiala, kar me izjemno veseli, ker je očitno gonilna sila deluje med mladimi, tako da ni strahu za slovensko sceno. Med najmlajšimi v osnovnošolski kategoriji je najbolj navdušil mlad, a zrel Ljubljančan, Max Koren, s pesmijo Prevrt nazaj. Ta zmaga mi pomeni samo to, da je treba še naprej delati, še naprej ustvarjati muziko, še naprej komunicirati nekako. Mislim, jaz pišem svoje komade tako uporniško proti sistemu, ker se mi zdi, da ta sistem danes ni neki baš v redu. Avtorski glas mladih 2021 je postala Adriana iz Brežic, ki je navdušila z izvedbo svoje pesmi Najine tišine. Ko dobiš eno tako potrditev žirije, ki jih poslušaš po vsej verjetnosti, ali pa si jih poslušal še, ko si bil, nam zdaj rekla, da sem pa ful majhna, ampak v glavnem to je noro, nerealno, tako da. In od občinstva in od žirije dobiti eno tako you go girl. Je zakon, tako da sem zelo vesela. Med petimi glasbenimi skupinami, ki so nastopile na finalnem večeru, so bili najboljši pamži, ki prihajajo iz okolice Žalca in so nori na majo. Tako je namreč naslov njihove zmagovalne pesmi. Smo očitno zelo veseli. Res je lepo videti, ko si zapoje v publiki zram kak refren, tak da hvala organizatorjem, da so nam omogočili to ta nastop. In prav organizator, Zavod za izobraževanje in kulturo Črnomelj, je imel veliko dela. Lani je prireditev potekala le prek spleta, z domačimi posnetki nastopajočih. Letos so glasbeniki ponovno nastopili na odru Črnomaljskega kulturnega doma, a pod omejitvami. Veseli smo, no, da nam je uspelo upoštevati vse pogoje, ki so, in krati izpeljati festival v živo. Pridali smo pa tudi spletno glasovanje, pravi hibrid od lanskega leta, pa še odprej v živo in pa delno tudi preko spleta. S tem tudi dosegamo dosti večji doseg občinstva. Za prihodnje leto pa si seveda želijo še polne dvorane gledalcev.